Tam je gospod je toti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe na terenu in sicer, kot slišite, ta trenutek v avtomobilu, kaj ti tradicionalno tudi letos betlehemsko luč miru prinašata v Slovenijo pater Mihalič in pa predstavnik slovenskih skautov Vudler in mi se peljemo v Ljubljano, kaj ti nameravata jo predati državnemu zboru. Tako da hvala lepa, da sem lahko šel zraven tudi letos. Pater Mihalič, 33 let že se prinaša ta betlehemska luč miru tudi v Slovenijo. Ja, tako je. Bogu hvala, da lahko že 33 let opravljam to Božje poslanstvo. Ja, tebe naj on dostavi, da se mi ne zajebavamo vsako leto. Kaj hvala? Hvala nama dvema. Tak naj bilo luče. Vudler, ti si zadnjih 7 let samo sabo. A 7 let predugo, ja. Najdi si drugega butla, ko veš ga komandira. Kaj je? Ja nič, pač hecno mi je, da se, mislim, da se zdaj ne vozimo ravno v pravo smer. Ne, jaz sem tebi nekaj rekel, ker si se joko, da zadi ne moreš sedeti, ker ti je slabo, kot dojenčku, če sediš zraven mene, drži lape, ker kdo sedi zraven mene, ni moj navigator, imam jaz navigacijo, vem kam vozim. Zdaj, če bi tvoja po 2 minuti prej bila, imamo dovolj lufta. Prosim, Vudler. Hvala, ja. Ne to, prosim, te obnašaj se, na sveti poti sva. Glej, Mihalič, tak ti povem. Da vam en kikno vun, pa ti bo toti mali angelček spredi zvonil, ti pa boš toti kuti, 40 let starih, gled kak si spet gor na red hodo. Pa bom čakal, pol ne med žučnega delata. Ja, ampak državni zbor ni... Kaj sem jaz tebi rekel? Tu smo, boži totih par metrov se bo ta zdaj sprehodila. Vudler, na Ljubljanskem gradu ja, smo. Ja, kipa smo, kipa so glavni. Na gradu vedno bili pa bojo. Vudler! Ljubljanski grad, to je protokolarni objekt. Ja, ki pa bojo te prevzeli kot protokolar, kaj bo ti v kleti dal? Se te tu bi te mogli sprejeti, to je vrhovno, ne? Ne drži. Kaj pa bit, kaj je, ki pa? Ja, državni zbor je tam doli pri kongresnem trgu. Te pa mi reči, drugi državni zbor. Lepo sem ti povedal, da peljemo predsedujoči parlamenta, gospe Urški Klakočar Zupančič. A kdo ti? To sem te prav, to je zdaj samska, zdaj, ne? Ja, ne bi vedel, ne pa reči. Kako se ne veče, si novinar? Je pa ni pomembno. Ja, sva je pomembno. Nehaj, Vudler. Tak da me tem, ko Mihalič, ti bi lahko toto luč montiral. Luč se ne montira. Ja, pa zdaj boš pa koda jo montiraš, ne? Jaz pa bi lahko pri Urški nekaj, ne? Ne. Vudler, prenehaj. Pa pred Božičem, da se javiš pri meni pri spovedi. A nek daj bi spovedi, hodo. Ko vse vidiš, to čočno veo, kaj se lažem, ali ne? Pa bo oni govorim, ja, ki je res na črno listo, to? Ita v pizdo. Ki te ne zdaj tu parkiram? Garažna hiša je tam naprej. Torej boš v kleti, da v te veš, koliko si vreden. Jaz prehodli se bomo do parlamenta. Te pa ti sprej zvone. Dobro, no, kot slišite, ne gre vse tako gladko, ampak pomembno je, da bo sveta luč miru iz Betlehema dostavljena. To je bila še ena zgodba. Raziskoval sem jo toti Milan od krivice do resnice.